Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o Napoleonu. A veste, da je Napoleon dejansko kriv za vse? Zadnji sem se z otroki pogovarjala, pa ne vem, kako smo prišli na to temo, ampak v glavnem, Napoleon je bil zelo mejhen. In ne vem, nekje sem prebrala, nihče mu ni smel reči, da je mejhen, ker je enostavno popenil. No in zdaj, ko pišem o teh čakrah za novo knjigo, dejansko, kdor ima problem s tem, da svojim velikim egom ima preveč izraženo prvo oziroma solarni pleksus. Ima povsem izražen in je tisto, kaj boš ti, na ta način se napihuje. Medtem, ko ima pa izpraznjeno pa srčno čakro, zaradi tega, ker srčna čakra je pa povezana s sočutjem, z milino, z dojemanjem drugih. In dejansko ne vidi samo sebe in dejansko ne sprejema drugih. No? Zdaj pa kaj se pa dogaja pri ljudeh, ker enkrat mi je ena gospa rekla, jaz sem tako pridna, jaz se bom še bolj potrudila in bom še bolj pridna. Jaz vem, da si zaslužim nebesa. In ona ima pa preveč razširjeno srčno čakro, vse bi vsak mu dala, samo da mane nese. Ne bi nič zaračunala, seveda, se pravi, hkrati ima težave s prvo čakro pa s preživetjem, denar kar beži od nje stran. In druga stvar, se pravi, to srčno čakro ima preveč izraženo in ker ima pa ta občutek, veste, se ne postavlja za sebe, ne stoji, ima pa v bistvu problem z solarnim pleksusom. No zdaj pa, če gledamo mi solarni pleksus, center moči, osebne moči, mora biti pač v ravnovesju z našo srčno čakro. Ta naša srčna čakra, prav je, da imamo mi druge radi, ampak moramo pa tudi imeti sebe radi, ker v nasprotnem primeru sebe iztrošimo in pridemo do tega, da na koncu nimamo več kaj dati. Lahko daš v obilju tisto, kar imaš. Zanimivo je, iz vzhodne kulture, v vzhodni kulturi imajo določene mudre za moč. Recimo, vsi ste verjetno že gledali kakšen kung fu, recimo, če ne druga, kung fu panda. No? In tam, recimo, ko trenirajo ta kung fu, v glavnem, kaj naredijo v tej vzhodni kulturi ali pa v teh veščinah, naredijo tako, dajo roke tako in naredijo, zdaj, jaz sem to videla v risankah, ne se smejati, nimam pojma, nisem nikdar trenirala tega. Ampak dejstvo je, da ko mi damo roki takole, se pravi, ko naredimo to odprtino, to je mudra za moč. In vsakič, ko delamo molitve dekodiranja, recimo, če vidite, da imate težave s tem, da se razdajate, se pravi, preveč aktivirano srčno čakro in se premalo postavite za sebe, se pravi, izpraznjeno solarni pleksus, in seveda tudi težave s korensko čakro. V tem primeru dekodiramo. Se pravi, zdravilna molitev dekodiranja, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane s tem, da sebe postavljam na zadnje mesto. Vdihnemo skozi nos, izdihnemo skozi usta in potem usmerimo roke, damo klunček, no in to so pa spet mudre. Zdaj, seveda, ko berem te zadeve, ko se sama učim, recimo, zanimivo je, to sem že zanič razlagala, kakšnega metalca ste verjetno videli, kaj dajo tako, roke, tako. Ampak hkrati, ko pa mi damo takole roki, poglejte, kaj nastane. Nastane srce. In to je ena od mudr, to je iz vzhodne kulture, to je mudra za zaščito osebnega polja. Zdaj pa pomislimo, recimo, kakšne te vzhodne plese oziroma havajske plese ste verjetno že videli, ko ženske plešejo in z rokam delajo takole. Tudi recimo iz tajske, Balija, pač ta tradicionalno, ko plešejo. In zanimivo, da so to mudre za zaščito energijskega polja. S tem se čisti energijsko polje okrog nas. A ni to zanimivo? No in prav, ko damo takole roki in prste damo v klunček, dejansko s tem povečamo antene, sprejemanje. In če zraven
ko mi sprejemamo, še ponavljamo, spet, to so pa zdaj mantre, zdaj pa kaj so pa mantre? Mantre so pa ponavljanje nekih svetih besedil, ki jih ponavljate, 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 toliko časa, da lejte, spet pejmo na filme, tam, kjer smo videli. Ne? Ker pogledajte, to ni v naši kulturi, ampak starodavna ljudstva so poznala in še vedno poznajo določena ljudstva te zadeve. Poglejmo. Če ste gledali kakšen film o indijancih, ko pade, ne vem, indijanc noter v tist trans, pa ponavlja, pa ponavlja. S tem v bistvu ustvarja energijsko polje, kot bi vrgo laso in pritegne to k sebi. Zdaj, kako lahko vi to uporabljate v vsakodnevnem življenju? Tisti, ki ste prebrali knjigo Mojzesova šifra ali pa ki berete več o moči besede jaz sem, lahko to uporabljate na ta način, da ponavljate določen del. Lejte, da si vzamete nekaj časa za aktivno meditacijo. Aktivna meditacija ni, da izpraznite svoj um, da ne mislite na ničesar, na nič, ampak da ga usmerjate. In če izgovarjate, jaz sem, ki sem, jaz sem, in potem lahko greste po pozitivnih, ne vem, ljubezen, sreča, zdravje, uspeh, se pravi, jaz sem, ki sem, sreča. Ampak dihata, ne, pomembno je, jaz sem, ki sem sreča, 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 jaz sem, ki sem sreča. V bistvu, ves čas govoriš in ponavljaš. Zdaj, tukaj sem vam samo pokazala, to boste sami, dajte si kakšno musko, lahko, ne vem, recimo, jaz sem zdaj najdla glasbo, ki jo je ustvarila Tina Turner po svoji upokojitvi, neverjetna se mi zdi, prepevanje recimo tudi zgloba om. Zdaj pa kaj to pomeni, ta om? Om pomeni, da smo povezani, to je spet iz vzhodne kulture, iz hinduizma, pomeni, da je tvoja duša, oni rečejo atma, se pravi, duša v povezavi z Brahmo, kar je izraz za Boga, se pravi duša v povezavi z Bogom, ko izrečemo om. To so sveti zglobi in dejansko te sveti zglobi zdravijo, čistijo. O moči besede jaz sem, ki sem vam že večkrat govorila, tako da lejte, tisti, ki želite premik na bolje, začnite uporabljati te močne, svete besede, da si prikličete v svoje življenje vse tisto, kar vi želite. No, zdaj bomo pa šli nazaj na Napoleona, ne, ker začeli smo z njim. Napoleon je dal leta 1800, mislim, da je bilo 4. tam nekje, do 8. je dal odlok, da mora priti sladkor na vsako mizo. Prej je bil sladkor, trsni sladkor, in ko je Francija stopila v vojno z Anglijo, se je dejansko je hotel pač jih kaznovati, veste, na ta način. Zdaj pa tega ne uvažamo več. Ampak ker je pa dal odlog, da hoče, da je sladkor na vsaki mizi, so se začele raziskave in so pogruntali, kako iz sladkorne pese pridelati sladkor. No in v bistvu sladkor je postal cenena zadeva. In v tistem času, v času Napoleona, je bil sladkor drah, je bil za eno mesečno plačo, mislim, da je bilo 0,5 kilograma sladkorja. Bil je primerljiv, recimo, kot bi danes primerjali, z mamili, kot kokain, heroin. No? Danes imamo pa to mamilo, ki je dejansko dostopno povsod, vsej polpripravljeni hrani je notri kot konzervans. Dejansko sladkorju danes se ne moramo izogniti in v bistvu tega se ogromno uporablja. In mogoče, če vi tega toliko ne uporabljate, pomeni, da nekdo drug tega še več uporabi. In v vseh sladkanih pijačah, vseh sadnih jogurtih, vseh živilih je praktično, pogledajte, deklaracijo piše ogljikovi hidrati od tega sladkorji. In če je več kot 7 gramov na 100 gramov, pomeni, da je to ena žlička na 100 gramov,
pomeni, da jemo dobesedno žlico cukar. No in zdaj, zakaj vam o tem govorim prav pri tem videu? Zato, ker sladkor upočasnjuje naše možgane. Sladkor vsebuje, pač za presnovo potrebuje B vitamine, predvsem vitamin B6. Vitamin B6 je pa po drugi strani nujno potreben za užih, za energijo in za razstrupljanje na celični bazi. In poglejte, kaj se zgodi. Mi jemo po eni strani recimo čokolado, sladkor, sane, jogurte, ker so boljši, mogoče, to si bom pa ja še prvo šla, ne? In hkrati ne samo, da ne doda nič dobrega, celo oduzame dobre zadeve. Hkrati, ko jemo te prazne zadeve, naše telo ne dobi kroma dovolj. Krom je mineral, ki drži sladkor oziroma inzulin v ravnovesju. Inzulin je hormon lakote. Bolj kot smo podhranjeni z kromom, bolj se nam sprošča hormon lakote in večjo imamo željo po cukru in bolj posegamo po sladkem in pademo v začaran krog dobesedno zasvojenosti s cukrom. In če se želimo iz tega ven rešiti, lejte, obstajajo angeli, ki pomagajo pri zasvojenosti. Pomagajo pri tem, da se rešimo iz tega cikla, da začnemo zavestno posegati po bolj zdravi hrani, po zdravih prigrizkih, ker zasvojenost s hrano, veste, je hujša kot zasvojenost s cigareti ali pa z alkoholom. Ne, ker recimo, jaz ko sem se odločila, da neham kaditi, sem nehala kaditi in pač vem, da prvega cigareta ne bom več prižgala. Če pa si zasvojen s hrano, s sladkorjem, ne moreš, da ne nehaš jesti. Pač jesti moraš. In to pomeni, da kdor je zasvojen sladkorjem, no, naredite test, to je v knjigi, ko imajo hormoni žur, naredite test, ali ste zasvojeni z ogljikovimi hidrati in boste sami videli. Če ste zasvojeni s cukrom, pomeni, da pri vsakem obroku morate pojesti nekaj od beljakovin, da sladkor ostane v ravnovesju. V nasprotnem primeru, lejte, se vam bo sprožila nepopisna lakota in boste samo še jedli. In kaj boste jedli? Cukr. No ja, o tej temi bom posnela naslednji video, ker zadnji sem dobila eno vprašanje, ena gospa me je sprašvala, katere napake dela pri Montinjakovi dieti. In želim posebej posneti video prav o tem, kako kombinirati hrano v primeru, da se odločite, da boste pač se prehranjevali na ta način, da uravnavate sladkor v krvi. Tako da, ja, danes je bil zanimiv video v tej smeri, a vam še eno sporočilo s kart prehodu na vodobo preberem. Da vidimo. Sporočilo angelov, vodnikov, stvarstva za nas, ki si želimo bolj živeti. Da vidimo. Čas je za nas. Čas je za oddih, čas je za novo energijo, čas je, da si brez slabe vesti vzamem zase tistih 5 minut samo zato, ker se imam rada in se cenim. No in se bom navezala. Danes sem bila s Kuškom pri veterinarju in je rekel gospod Janez, ki ga izredno cenim, je rekel, a veste, v čem imate vi ženske problem? Sem rekel, ja, ne vem. Je rekel, zato, ker nikoli ne greste na pir. Je rekel, mi moški gremo na pir, pa se tam pomenimo, pa mogoče tudi zakovnemo, pa domov pridemo lažji. Tako, lažji. Se sprostimo. Je rekel, jaz sem že večkrat rekel moji ženi, da ne gre z mano, da bo vse počakali doma in noče iti. No in pred vrati, seveda zdaj, kaj je korona, je čakala ena druga gospa in ona kima, je rekla, ja, imate recept, kako bi jaz nehala to delati. Jaz moram vse zrihtati. Ja, in to je program. Program, da moramo vse zrihtati, ker če ne bomo vse zrihtati, bo kar konc sveta. Ne bo. Vse bo počakal, nobena stvar ne bo šla in dejstvo je, lejte, včasih se mogoče očemo, da zamižimo na kakšen oko, pa rečemo, no ja, se bo. A ne? In na ta način lažje živimo, ker lejte, življenju štejejo za moje pojme edino tiste zadeve, kar osrečuje našo dušo. To je tisto, kar nesemo v sabo v večnost. In če delamo tisto, kar osrečuje našo dušo,
Ja, lepo je imeti pospravljen dom. Se strinjam, tudi sama ga imam rada. Ampak dejstvo je, da če si pa sužen nečemu, to je pa zasvojenost druge vrste, a ne? In dejstvo je, da z tega želimo ven. Tako da, lepo se imejte, uživajte in imejte sebe radi.